Don Corleone in Mike, njegov sin, ki se pod krinko trgovanja z oljčnim oljem ukvarja z igrami na srečo, v Coppolovem botru ponavljata: ponudimo vam nekaj, česar ne bo mogel zavrniti. Takšno poslovno ponudbo dobi hollywoodski producent Jack Waltz, a jo zavrne. Žametnega popevkarja Johnnyja Fontana, Corleonejevega krščenca in protežiranca, ki izgublja glas, noče angažirati v svojem novem filmu, ker se ne pokori mafici Kartumu, njegovemu najljubšemu konju, odsekajo glavo in mu jo potem servirajo med silene rjuhe. Kot svarilo, kot namik, da je zavrnil ponudbo, ki je ne bi smel zavrniti. Boter seveda ni le boter, nikoli ni bil le film. Ali kot v romantični komediji Čakate pošta, oznani Joe Fox, lastnik verige mega knjigarn, boter je I Ching, boter je vsota vseh modrosti, boter je odgovor na vsa vprašanja. Kaj ne vzame na počitnice? Pusti pištolo, vzemi kanoli. Kateri dan je danes? Ponedeljek, torek, četrtek, sreda. Boter v paketu z Botrom 2, se sta v naših očeh, ušesih in srcih, tako rekoč eno, je moderna Biblija, priročnik za življenje v nevarnem kapitalističnem svetu. Boter ve vse o nas. Verjamem v Ameriko, so prve besede, ki jih slišamo v Botru. Toda ne izreče jih Don Vito Corleone, temveč Amerigo Bonasera, lastnik pogrebnega zavoda. To je tudi prvi obraz, ki ga vidimo, obraz grobarja, ki ga obliva mrak. Obraz človeka, ki pokopava Američane. Amerigo, ki je ime dobil po Ameriki, živi torej od trupel in pogrebov. In to je dobro življenje in dober biznis. Amerika pač temelji na nasilju. Noče se mu odpovedati. Amerika zagotavlja trupla in pogrebe. Amerika mi je omogočila, da sem obogatel, doda Amerigo. S tem pove vse. Do bogatstva vodijo le nasilje, kri, trupla, pogrebi. Če bi se odpovedali nasilju, bi se odpovedali bogatstvu. Če bi se odpovedali nasilju, bi si zaprli pot do bogatstva. In Amerigo Bonasera zna trupla tako dobro in lepo aranžirati, da so videti, kot da se jim ni nič zgodilo, kot da le spijo. Boter na Ameriko pogleda stališča pogreba skozi mrtvečeve oči. Kot bi hotel reči, Amerika je zgodba o uspehu, ki jo pripoveduje smrt. In ta smrt gleda v kamero, kot Bonasera. A Coppolovi mafici so vedno oblečeni tako, kot da gredo na svoj lastni pogreb. Boter je film o priseljencih, beguncih, Italijanih, ki so zbežali pred revščino in nasiljem, Italijanih, ki so preplavili, kot bi danes rekli, Ameriko. Vito Corleone je, kot vidimo v Botru 2, v Ameriko migriral v Sicilije, a ko je prišel v Ameriko, ga niso ravno objeli. Da bi preživel, se je moral zelo potruditi. Ja, moral se je znajti, zato se je potopil v podzemlje. Ukvarjati se je začel s kriminalom. Ne da je bilo to kaj posebnega, posebej škandaloznega. Američani so ga kriminalizirali, še preden je postal kriminalec. Kako poteka njegova kriminalizacija, pa dobro vemo. Trdo dela, iz ljubezni do svojega poklica se dobesedno ugonablja, zanaša se le nase, na svoje sposobnosti in svojo presojo, nikomu se ne podreja, odločno ustraja pri svoji neodvisnosti in podjetnosti in na vsak način hoče uspeti, varuje svoje interese, skrbi za družino, tisto nuklearno in ono širšo, mafijsko. In tu je paradoks. Bolj, ko se kriminalizira, bolj se amerikanizira. Bolj, ko se amerikanizira, bliže je ameriškemu snu. Šele kriminalizacija ga prelevi v pravega Američana. Na vse zadnje, mar pravega, tipičnega, zglednega Američana, prežganega s protestantsko etiko, iz katere je skočil duh kapitalizma, ne odlikuje natanko to. Trdo delo, podjetnost, ugonabljene iz ljubezni do poklica, samozadostnost, neodvisnost, slabo uspehu, vztrajnost, varovanje svojih interesov in skrb za družino. Zato se gangsteri tako zlahka in tako brezhibno, že kar brezšivno vklopijo v ameriški san. Še več, zato ga tako perfektno poosebijo. Don Barcini, eden izmed mafico, ima prav, niso komunisti. Kriminalci so prikazani kot družinski ljudje in obenem poslovneži. Tipični ameriški podjetniki, kapitalisti od glave do peta. Oblečeni so lepo, elegantno, profesionalno kot direktori korporacij. In tako so tudi videti, ko sedijo na poslovnih sestankih, sale, v katerih se sestankujejo, pa so videti kot sale, v kakršnih običajno poslujejo in sestankujejo bankirji in direktori. Da mafici niso nič slabši od biznismenov, je povsem jasno. Pa če tudi v film sploh niso vključili ene izmed najslovitejših replik iz Pucovega romana. Odvetnik s kovčkom lahko ukrade več kot 100 moških s pištolami. Vsekakor, korporacije usodno vplivajo na naše življenje kot gangsteri. Mafici v Botru nenehno mislijo na profite, donos, širitev trga in organizacije, nove investicije, teritorije in nove poslovne priložnosti, delitve tržnih deležev, prijateljske joint ventures, konkurenco, poslovna tveganja in sovražne
prevzeme. In vse to počnejo hladno in profesionalno, brez čustev, brez osebno. Med njimi ne krožijo čustva, temveč usluge, ki odnose uravnavajo, ritualizirajo in definirajo, pa tudi redefinirajo, če kdo na uslugo pozabi. Vsaka smrt, vsaka eksekucija je poslovno dejanje. Ko da Michael na koncu pobiti šefe petih mafijskih družin, le poravna družinske račune, kot pravijo. Pokol je le biznis, razlog več, da številne replike v tem filmu zvenijo kot alegorije korporativne etike. Recimo, otroci in ženske so lahko brezskrbni, moški pa ne. Pomeni, korporaciji, podjetju, družini moraš biti vedno na voljo, stalno moraš biti prižgan, osredotočen in natančen. Dalje, moški, ki se ne posreča svoji družini, ne bo nikoli pravi moški. Pomeni, korporaciji moraš dati vse, tudi dopust, prosti čas. Dalje, nikoli več se ne postavi proti družini. Pomeni, korporaciji moraš biti popolnoma lojalen. Dalje, nikomor zunaj družine ne povej, kaj misliš. Pomeni, bodi diskreten in ne razširaj notranjih informacij in poslovnih skrivnosti. Dalje, prijatelje imej blizu, sovražnike še bliže. Pomeni, nikogar ne odpiši, niti tistih, ki ti gredo najbolj na živce. Dalje, zgodovina uči, da je mogoče vsakogar ubiti. Pomeni, nihče ni nezamenljiv in neuničljiv. Dalje, pusti pištolo, vzemi kanoli. Pomeni, prioritete ti morajo biti jasne. Dalje, hočem, da pištolo nastavi nekdo, ki je dober, zelo dober. Nočem, da moj brat iz tistega stranišča pride le stičem v roki. Pomeni, dobro načrtuj, v načrtu ne sme biti luken. In ja, ponudimo v nekaj, če se ne bo mogel zavrniti. Vsi ti mafici drug drugega stalno opominjajo. To ni nič osebnega, to je le posel. Tudi na atentat na Don Corleonea je bil le posel, nič osebnega, pravi Tom Hagen, hladni, zelo racionalni konsiljere družine Corleone. In tudi izdaja, ki jo zagreši Saltesio, Don Corleoneov stari prijatelj, je le posel, nič osebnega. Pred eksekucijo dahne, povej Michaelu, da je šlo le za posel. Vedno sem ga imel rad. Ja, vsi ti gangsteri v svoji nečloveški brezosebnosti še najbolj spominjajo na direktore korporacij. Ja, družina Corleone izgleda kot družina direktorja kakve korporacije, toda razlika je vendarle očitna. Don Corleone je prikazan kot moralna avtoriteta podzemlja, korporativna Amerika pa take moralne avtoritete ni nikoli imela. Razlog več, da Botar izgleda kot parodija kapitalizma in da podzemlje izgleda kot parodija korporacije. Vsi dobro vemo, da korporacije in podjetja brutalno, stoično in brezčutno odpuščajo delavce. Tudi Corleone brutalno, stoično in brezčutno odpušča ljudi, le da v tem logistiki eksekucije tako zelo pretirava, kot da bi hotel reči, hej, ne gledajte stran. To je resnica korporacij in kapitalizma. Dobro pa tudi vemo, kako morilsko korporacije obračunavajo druga z drugo, kako brezobzirno se borijo za trg in kako mafijsko se trudijo, da bi ga čim bolj deregulirale. Natanko to počne Corleone, le da konkurence ne ubija le figurativno ali poslovno, ampak dobesedno, kot da bi hotel reči, ej, dereguliranost trga in kapitalistični neoliberalizem sta le strahopetni repliki podzemlja. Med napotki, po katerih se mora ravnati gangster in napotki, po katerih se mora ravnati direktor, ni praktično nobene razlike. Ok, razlika je le v tem, da gangsteri ob odpovedi ne dobijo odpravnine. Tessio, ki izda družino Corleone, sicer Michaela prosi, naj mu pogleda skozi prste, v imenu dobrih starih časov, toda v korporaciji, kot vemo, ni prostora za čustva, še manj za nostalgijo ali tradicijo. Kriminal je torej resnica ameriškega sna, do katerega pa ne morejo vsi, le redki, le privilegirani, le tisti, ki so rojeni na pravi strani ekonomskega, socialnega in razrednega prepada. Vsi ostali se lahko do ameriškega sna prebijajo le na silo, z nasiljem, zastraševanjem, izsiljevanjem, korupcijo, kriminalom. Le na nezakonit način. Don Corleone, bodi si Vito ali Michael, kupuje policaje, sodnike, senatorje, to dobro vidimo. A tudi tisti privilegirani, rojeni na pravi strani ekonomskega, socialnega in razrednega prepada, so do ameriškega sna prišli na silo. Njihova privilegiranost je produkt razrednega strukturnega nasilja. Botar, anticipator serij Krona in Sopranovi, je povsem jasno sporočal, nič ni bolj ilegalnega od ameriškega sna, zato je tako prekleto zapeljiv. Don Corleone hoče drugi mafici prepričati, da bi se lotil trgovanja z mamili. Hazard, ilegalna loterija Las Vegaške igralnice, vrže sicer veliko, toda mamila vržejo že precej več. Bistveno več, kot pravi Tom Hagen, če se mamili ne bomo lotili mi, se jih bo lotil kdo drug. In z denarjem, ki ga bomo zaslužili,
ki ga bo zaslužil, bo lahko kupil še več policajev in še več politične moči. Potem se bo spravil nad nas. Če se ne lotimo trgovine z mamili, tvegamo vse, kar imamo. Tekmeci, ki se bodo lotili te trgovine, te nove ekonomije, bodo močnejši in konkurenčnejši, ker bodo lahko kupili več policajev, več senatorjev, več politikov. Bogatstvo ti lahko zagotovile ugodna zakonodaja, ugodno zakonodajo pa ti lahko zagotovile politika. Vse je torej dogovorjeno. Gangsteri so na obeh straneh. Med gangsterjem in direktorjem korporacije ni več bistvene razlike. Tu ni prostora za moralo in čustva in čast. Vse je le gola ekonomija, logika ponudbe in popraševanja. Če hočeš tako obogateti, da boš lahko kupil politike, potem se moraš kriminalizirati. Če ne kupiš politikov, ne boš nikoli bogat. Ekonomija je politika, politika je ekonomija. Botr je torej parodija politične ekonomije pajdaškega kapitalizma. Putin in oligarhi so le preslikava Botrove politične ekonomije. Politika je ta, ki omogoča oligarhizacijo in tajkunizacijo. V Botrov 2 se mafija razširi na Kubo, kjer zleze v posteljo z vlado, ki je voljna legalizirati hazard in druge mafijske posle. Zato Hajman Roth, mafija judovskega rodu, vodja te operacije, navdušeno dahne. Ta vlada zna pomagati gospodarstvu. Prav ima, tega še ni bilo. Delajo zgodovino. Vlada se bo kriminalizirala, kriminal se bo legaliziral. Roth in Michael Corleone lahko se sestankujeta z državniki, predsedniki, premieri, ministri. Nista izvoljena, toda Botr 2, Grand Guignol, laissez-faire kapitalizma, jasno podari. Državniki, predsedniki, premieri in ministri niso nič boljši od gangsterjev, kar pomeni, gangsteri niso v političnih procesih odločeni nič manj legitimni od politikov. Kuba in Roth sta anticipirala Putina in oligarhe, s čimer sta kako pak anticipirala tudi veliki neoliberalni sen. Totalno prisvojitev in instrumentalizacijo države. Neoliberalci se pozivajo k vitki državi, k državi, ki bi čim bolj opustila svoje socialne in redistributivne funkcije, tudi v resnici hočejo državo izključno zase. Preleviti jo hočejo svoje urodje, svoje podjetje, svojo največjo vlagateljico, svojo veliko dividendo. Mafija postaja nova multinacionalka, zelo ne preseneča, da Roth oznani. Večji smo kot korporacija US Steel. Zdaj bodo lahko kupili še več policajev, še več senatorjev, še več guvernerjev, še več politikov, še več politične moči. Ameriški sen, ki terja ekonomski uspeh, je pekel. Botr je šekspirijanska tragedija o moškem, ki družine ne more rešiti ne pred kapitalizmom, ne pred sabo. Ne moreš imeti obojega, družine in kapitalizma. Družina je sicer pošast, toda obenem tudi edina alternativa kapitalizmu, ki ni več motor ameriškega sveta, ameriškega sna. To je Don Corleone. Vsi, ki so izgubili vero v Ameriko in ameriški sen, hodijo k njemu. Po priložnost, po pravico, po zadoščenje, po blaginjo. Botrove zgodbe zato ne moremo povedati, ne da bi povedali svojo. Najlepša hvala.